Lepo pozdravljeni v atriju ZRC na okrogli mizi Znanost na cesti. Danes bomo govorili o črevesni mikrobioti, ki predstavlja kompleksno skupnost mikroorganizmov v človeškem prebavnem traktu in igra ključno vlogo v številnih procesih v našem telesu, od prebave do imunskega odziva do vpliva na naše razpoloženje. In ta tema ne bi mogla biti bolj aktualna. Maj je namreč mesec v znamenju črevesja. V nedeljo obeležujemo svetovni dan kronične vnetne bolezni črevesja. 29. maja pa tudi svetovni dan zdrave prebave. In ker imamo nešteto vprašanj na to zelo zanimivo temo, ne bom izgubljala preveč besed, ampak ob sebi pozdravljam moje sogovornike. Če gremo po vrsti. Ob meni je dr. Blaž Stres iz skupine oziroma vodja skupine za bioinformatiko kemijskih reakcij mikrobioma na Kemijskem inštitutu. Poleg njega dr. Maja Rupnik, vodja oddelka za mikrobiološke raziskave v Nacionalnem laboratoriju za zdravje, okolje in hrano. Sledi Neža Lipovec, klinična dietetičarka na pediatrični kliniki UKC Ljubljana in raziskovalka v skupini za humano prehrano biotehniške fakultete Univerze v Ljubljani. Nato dr. Aleš Berlec, vodja skupine za probiotike in mlečno-kislinske bakterije na Institutu Jožef Stefan in pa še dr. Petra Mohar-Lorbek, vodja laboratorija Inštituta za mlekarstvo in probiotike na biotehniški fakulteti v Ljubljani. Dr. Maja Rupnik, bomo začeli z vami. Kaj torej, če nam lahko za uvod nekako nakratko razložite, kaj pravzaprav je črevesna mikrobiota, zakaj je ta pomembna in kako različne so naše mikrobiote? Ja, v bistvu ste že sami podali dobro definicijo. Izraz mikrobiota pomeni vse bakterije oziroma vsi mikroorganizmi na nekem področju našega telesa. Rekla sem bakterije, zato ker je bakterij največ, so pa v mikrobiotah tudi glive, arheje, virusi, predvsem bakteriofagi in pa tudi enoceličari, protozoji. Kje najdemo mikrobiote? Lažje bi bilo povedati, kje jih ne najdemo, ker je teh predelo manj. V bistvu najdemo naše mikroorganizme na vseh naših površinah, se pravi na vseh naših zunanjih površinah in na vseh naših notranjih površinah. Med seboj se razlikujejo, vse posod pa imajo isto vlogo, do katere bomo sigurno še prišli. Kako različne pa so naše črevesne mikrobiote? Se te od človeka do človeka močno razlikujejo? Ja, naša mikrobiota je naš prstni odtis. Se pravi, vsak ima svojo zelo individualno mikrobioto in to velja tako za črevesno, kot za vse ostale mikrobiote, ki jih nosimo s seboj. Super, najlepša hvala. Dr. Aleš Berlec, črevesne mikrobiote se je nekako prijel vzdevek pozabljeni organ. Namreč, čeprav ima tak velik potencial in vpliv na različne procese v našem telesu, je bila precej dolgo časa zapostavljena. Kljub temu, da vemo, da je odgovorna za kar 70% našega imunskega sistema. Zakaj je torej tako pozno prišlo zanimanje nekako za to področje in ali je res tako pozno prišlo ali smo kaj spregledali in kaj torej že vemo o povezavah mikrobiote in našega imunskega sistema in prek tega seveda vpliva na bolezni? Aha, to je kar kompleksno vprašanje, ste pa dobro povzeli, a ne, večina bi si upal reči učinkov, ne, ki so povezani z mikrobioto, je nekako povezana z njeno prepletenostjo z imunskim sistemom. Kar se tiče njenega poznavanja, ne, če se najprej tega dotaknem, je to, pa bomo v nadaljevanju verjetno še o tem govorili, bi rekel, ne, da se je pomen mikrobiote je bil prisoten, ampak so nove tehnike, ne, v zadnjih 15-ih letih, predvsem povezane z možnostjo določene nukleotidnega zaporedja naslednje generacije in potem določene sestave mikrobiote, bistveno pripomogle k temu njenemu pač,
uveljavljanju njenega pomena mikrobiote kot take. Zdaj, kar se tiče torej prepletenosti ali pa te medsebojne soodvisnosti z imunskim sistemom, je dejansko res ves čas vplivata drug na drugega. Ne? Nekako naloga imunskega sistema je, da mikrobioto vzdržuje v enem takem zdravem stanju, če lahko temu tako rečemo. Hkrati pa tudi mikrobiota vpliva na imunski sistem. Ne? Mislim, da tudi o tem bomo govorila, ne? Se pravi, nekak vpliva na sam razvoj imunskega sistema, ga na nek način uči, ne? Spoznavati, prepoznavati te varne bakterije od potencialnih tistih, ki lahko povzročijo nastanek neke bolezni. Imamo pa v prebavnem traktu v bistvu neko mogoče posebno podrazličico imunskega sistema, to je ta mukozni oziroma sluznični imunski sistem, ki ima nekatere specifične lastnosti, drugačen tip protiteles, ki se izloča v lumen, a ne, v vsebino črevesja in tam nadzoruje, a ne, mikrobioto in posebne celice, a ne, ki se nahajajo v črevesnem epitelu. Hkrati, a ne, pa ta mikrobiota prepletena tudi z torej tako pridobljeno kot prirojeno imunostjo. Skratka, gre za res en tak prepleten sistem. Doktor Blaž Stres, vi se ukvarjate z naprednimi študijami mikrobioma, ne mikrobiote, mikrobioma. Če nam lahko za začetek razložite, kaj je pravzaprav razlika in kaj vaše napredne analize v bistvu različnih vzorcev iz naših teles povedo o človeški črevesni mikrobioti. Kaj lahko iz tega izvemo o človeku? Tudi to vprašanje je zelo zanimivo. V bistvu, ko vzamete en sam vzorec blata, se morate zavedati, da je noter relativno veliko število mikroorganizmov, 10 na 13 jih imamo nekje na celem našem telesu. Če vzamete pač en vzorček blata, je to 100 gramov, noter je skoncentriranih 10 na 12 recimo mikroorganizmov. In z našimi tehnikami pač pogledamo, katere nukleotidna zaporedja so prisotna v njihovih genomih. Te potem prevedemo v telefonski imenik latinskih imen, se pravi, katere vrste so noter, celo do nivoja sevo, potem pa kako raznolika je ta mikrobiota, taksonomija, se pravi taksonomija, diverziteta, funkcionalni geni, enzimske reakcije, metabolne poti in predvideni metaboliti. Se pravi, ne gremo samo na nivo genov, ampak je v bistvu precej zelo natančnega modeliranja na podlagi predhodnih metabolnih modelov, da lahko vse te informacijske rezine naberemo na kup. Zdaj, ko imamo na eni strani mikroorganizme, ki prihajajo iz recimo populacije zdravih, populacije bolnih, lahko ugotovimo med temi 20 milijoni cenilk, ki jih razberemo, v čem se pravzaprav ločijo bolni od zdravih in se lahko naučimo, v čem se ločijo. Mogoče samo še eno podvprašanje. Sodelujete tudi v blazno zanimivem projektu Million Microbiome Project. Če nam lahko še na kratko o tem poveste in kam grede, v katero smer vaše prizadevanje? Million Microbiomes of Humans Project je v bistvu vseevropski projekt, znotraj katerega se zbirajo vzorci fecesa in vzorci kože, vzorci sline, iz celotne Evropske unije. Namen tega projekta pa je narediti neke vrste pregledno mapo za Evropsko unijo v povezavi z metapodatki, se pravi z lastnostmi posameznih preiskovancev, koliko so stari, katerega spola, višina, teža, medicinske lastnosti, prehranske navade. In namen našega sodelovanja je pač umestiti v ta MMHP deloma slovenske zdrave kohorte, pa tudi bolnike, kajti za nekatere bolezni, ki jih imamo v Sloveniji, je pač 2-milijonska država enostavno premajhna, da bi imeli dovolj reprezentativne kohorte, se pravi skupine ljudi, in veliko več se lahko naučimo, če imamo zelo standardiziran postopek jemanja vzorcev za celotno Evropsko unijo, enake postopke sekvenciranja, enake postopke analize podatkov, se pravi, smo zelo uniformni v smislu analiz in prihaja do relativno majhnih razlik pri obravnavi teh vzorčkov s strani različnih držav.
In naše vzorčke lahko združimo s tujimi. Se pravi, s tem, ki mi tam sodelujemo, dobimo dostop do preostalih 980 tisoč vzorcev, ki jih sicer ne bi imeli. In naše male skupine bolezni, ki prihajajo iz pediatrične klinike ali pa ginekologije, lahko primerjamo z kohortami, skupinami preiskovancev iz drugih držav. Imamo tako večje skupine, imamo pač posledično tudi večjo statistično moč, da ugotovimo, po čem se pravzaprav ločijo eni od drugih. Če lahko jaz tukaj še dodam, pomembno tudi to, a ne, da imamo celo Evropo pokrito, zato ker se lahko črvesna mikrobiota malo razlikuje tudi glede na geografsko okolje, glede na kulturološke značilnosti, dieto in ta osnovna baza podatkov, ki se zdaj zbira, bo na ta način v bistvu dosti boljša in dosti bolj bo zajemala celo raznolikost, ki jo imamo ljudje v Evropi v tem primeru. Točno to, kar je Maja podarila, v bistvu gre v prvi fazi za to, da nekatere države v Evropi, kot so Velika Britanija, Nemčija, Francija, v mali meri Španija, so dejansko s takimi projekti že začele in so še posebej pa Švedska, Norveška, Finska in so daleč naprej, ne bom rekel pred nami, ampak imajo v svoj zdravstveni sistem že integrirane nekatere načine vzorčenja in spremljanja svoje celotne populacije. In v bistvu na tak način so oni že, oni so dejansko bili tisti, ki so naredili prve korake v pravo smer, kjer so pokazali, da nekatere bolezni se da razložiti z našimi genetskimi napakami ali pa anomalijami, druge se da razložiti z interakcijo z okoljem, se pravi nas v interakciji z okoljem, nekaj je iz interakcije okolja in naše genetske danosti, velik del je pa rezultat tega, kaj naši mikroorganizmi v nas počnejo in v bistvu kako tudi mi počnemo s svojim telesom. Moče sem še tako, da se navežem tisto, kar je Aleš prej začel in razložil. Imunski sistem je nekak zadnja varovalka, preden mikrobi podivjajo. Se pravi, ko umremo, pač imunski sistem se ugasne in oni grejo svoj pot. Pač vključijo drug genetski program in začnejo početi tisto, kar lahko. V našem normalnem, zdravem, vsakdanjem življenju smo pa tudi mi tisti s svojimi aktivnostmi, kot je Maja povedala, kot boste potem še dve kolegici povedali, naše aktivnosti so tiste, ki so zelo pomembne pri definiranju, pri vzpostavljanju okolja, znotraj katerega ti mikroorganizmi dejansko živijo. Se pravi, koliko vode popijemo, kaj pojemo, kdaj pojemo, kako so obroki sestavljeni, koliko spimo, koliko se gibljemo, ker tudi poraba energije je tista, ki definira okolje, znotraj katerega se mikroorganizmi nahajajo. In če je v nekem trenutku višek energentov, tisti, ki imate otroke, ker ste jih peljali na rojstni dan, pa so se napili Coca-Cola, tako kot sem se jaz prej, so pač bistveno bolj živahni, a ne? Pa še dve tortici, pa so kar raketa. A ne? V nasprotnem primeru, pa kad je energije relativno malo, pa mora mikrobi drug program vzpostavljati in takrat se pač drugače obnašajo tudi do našega imunskega sistema, ki se potem, kot je Aleš rekel, tudi drugače obnaša nazaj. In potem to večni ping-pong, oziroma večni, do 42 milijonov minut našega življenja ali pa 1 milijardo sekund. Super, najlepša hvala. Doktorica Maja Rupnik, nakratko, še do vas, kot ste dejali v nekem zapisu, je črevesna mikrobiota lahko uspešno upravlja svoje naloge samo, če je v ustreznem ravnovesju. Ali ima znanost danes konsens o tem, kakšna je zdrava črevesna mikrobiota in kdaj pride do tega neravnovesja oziroma disbioze in kakšne so, kaj so pokazale vaše raziskave slovenske črevesne mikrobiote? Preprost odgovor glede definicije zdrave mikrobiote je ne. Ne, nimamo definicije zdrave mikrobiote na katerem koli delu. Zelo dobro vemo, kaj sta dve skrajnosti, kaj je tista dobra mikrobiota, kaj je porušena mikrobiota. Slabo pa zaenkrat poznamo sivine, ne vemo, kje so te meje. Vemo pa, ko gledamo mikrobioto in se odločamo, ali je zdaj ona v redu ali ni v redu, pogledamo, koliko je
ker bakterije bom jaz vedno uporabljala, čeprav so vsi mikroorganizmi, koliko je bakterij na določenem delu, nekje hočemo, da jih je dosti, nekje hočemo, da jih je malo, kako so pisane te bakterije in če so prisotne prave bakterije. Tako da to bi bil opis zdrave mikrobiote in še eno je značilnost zdrave mikrobiote, da je stabilna. Če je vaša mikrobiota zdrava, uravnotežena, tudi če jo vi porušite, ste šli na žur pa ste preveč pili, se bo vrnila sorazmerno hitro nazaj, ampak večkrat, ko je to delate, teže in počasneje bo prišla nazaj v ravnotežje. To bi bil prvi del odgovora. Mi smo v naši skupini naredili pred nekaj leti študijo na zdravih slovenskih prostovoljcih, bolj na štajerskem koncu smo se omejili z našimi prostovoljci in smo v bistvu na ta način dobili naš mali oblaček zdrave črevesne mikrobiote. Ugotovili smo, da v ničemer kaj posebej ne odstopamo, da nimamo klene slovenske bakterije, ampak se kar ujemamo za tem, kar se najde drugod po svetu. Mogoče samo še na kratko, morda dr. Berlec, preden nadaljujemo, kaj pa je tisto, kar želimo, da je v naši črevesni mikrobioti na kratko? Torej, verjetno so to neki specifični mikroorganizmi, ki jih želimo, pa morda pravo razmerje med njimi, če nam lahko na kratko pojasnite. Tako bolj nasplošno bi rekel, da je pomembno, da so raznoliki, a ne? In da jih je dovolj, ne? Se pravi, da je ustrezno razmerje, ne? Torej v sami sestavi je 6 debel, ki so nekako pogosto zastopani, a ne? In torej pomembno je, mogoče še bolj kot, a ne, tako kot je Maja rekla, a ne, težko definirati ustrezno sestavo. Pomembno je tudi, da imamo na voljo vse nekak metabolne poti, a ne, ki nam zagotavljajo, a ne, ustrezne funkcije, ki jih mikrobiota lahko upravlja, a ne. Zato se lahko tudi sestava bistveno razlikuje, a ne, pa je nekak funkcionalnost vseeno ohranja. Hvala. V preteklih letih, v preteklem obdobju potekajo zelo intenzivne debate, kaj je bolje biti, ne vem, jesti mesno hrano, biti vegan, se pravi jesti hrano bogato s proteini ali pa z maščobami, se izogibati popolnoma predelani hrani in sladkorju. Zakaj je za našo mikrobioto, črevesno mikrobioto, pravzaprav sploh pomembno, kaj jemo in katere so tiste snovi, tista hrana, ki našemu črevesju koristi, doktor oziroma Neža Lipovec? V bistvu tako znanost kot klinična praksa pravi, da je najboljš biti zmiren in pa se poslužiti neke uravnotežene prehrane. Zdaj, kaj to v praksi pomeni, da imamo pač nekaj 3-5 obrokov dnevno, da je ta prehrana naša pač čim bolj pestra, se pravi, da nekje na tedenski ravni zaužijemo vsaj 30 različnih osnovnih živil. Kar se pa tiče uravnoteženosti hrane, naj bi pa naši glavni obroki bili sestavljeni na tak način, da je polovica krožnika za 2 pesti, recimo, te polovica krožnika pač zapolnimo z neko zelenjavo, 1/4 krožnika z 1 pestjo nega škrobnatega živila, idealno nega polnozrnatega škrobnatega živila, in pa ta zadnjo četrtino krožnika pa zapolnimo z nekim beljakovinskim živilom, bodi si rastlinskim, bodi si živalskim, živilom živalskega izvora. In to pa v bistvu za velikost naše dlani, kjer upoštevamo tudi širino naše dlani. Dlan naj bo pa pač brez naših prstov. Zdaj glavnim obrokom, pač recimo kosilu, potem dodamo še za 2 odprti dlani solate. In pa seveda pač poskrbimo za ustrezno hidracijo, kakor so tudi kolegi že prej omenili, se pravi, dodamo še kakšen kozarec vode. Zdaj, kar se pa tiče posameznih hranil, dajemo prednost pač prehranski vlaknini, to so pač prehransko vlaknino vsebujejo predvsem živila, kot so sadja in pa zelenjava ter polnozrnata živila. Slovenci prehranske vlaknine dokazano že zaužijemo premalo, no, tako da moramo dajati poudarek tem živilom.
Pozitivno na našo črevesno mikrobioto delujejo tudi antioksidanti, ki so spet prisotni v sadju in zelenjavi večinoma. Zdaj, negativno pa na našo črevesno mikrobioto vplivajo predvsem sladkori in pa predelani pač procesirani izdelki, ki so tudi bogati z nasičenimi maščobnimi kislinami, tako da se probamo temu v čim večji meri izogibati, kot pa tudi alkoholnim pijačem, kot so tudi že omenili. Ne smemo pa pretiravati tudi s kofeinom, tako da tam nekje 2 skodelice kave na dan bi bilo pač kar maksimum, tudi kar se tiče na splošno našega zdravja. No. A sem še kaj pozabila odgovoriti? Verjetno ste vse odgovorili, a bi še kdo... Jaz bi povedala tukaj eno stvar. Mi delamo zelo dosti študij mikrobiote in imamo 2 skupini in včasih se prav trudimo, kako bi jih razlikovali. Eni sami študiji sem videla oblaček ene mikrobiote tu in drugega tam. In to je bila študija na miškah, ki so jedle normalno hrano in ki so jedle to, če moram mi rečemo, slaba zahodna dieta, se pravi mišja verzija mastne sladke hrane. To je najslabše, kar lahko naredite za svojo mikrobioto, da kombinirate živalske proteine, maščobo in rafiniran sladkor. Okay. Najlepša hvala. Za nekako ravnovesje našega črevesja za zdravo prebavo se pogosto poslužujemo kakšnih probiotikov v takšni ali pa drugačni obliki. Ti naj bi nam pomagali vzdrževati to ravnovesje med koristnimi in škodljivimi mikroorganizmi v črevesju. In v zadnjih letih so postali tak velik trend in tudi oglaševalci precej nasilno in včasih tudi napačno oglašujejo njihove koristi. Doktorica Petra Mohal-Lorbek, kaj pravzaprav so, če nam nakratko razložite, kaj so probiotiki in kako se ti recimo razlikujejo od prebiotikov, simbiotikov, postbiotikov, ki se tudi v zadnjem času oglašujejo in kdaj je pravzaprav spok smiselno poseči po katerem izmed teh? Ja, zdaj, probiotiki so živi mikroorganizmi, ki lahko imajo pozitiven vpliv na zdravje gostitelja, če jih ta zaužijo za dost velike količini. Prebiotiki so v bistvu hrana za te bakterije. Se pravi, to so ogljikovi hidrati, ki jih mi med prebavo ne moremo z našimi encimi razgraditi in jih ne moremo uporabiti, zato pridejo nerazgrajeni v debelo črevesje in tam postanejo hrana za probiotične bakterije, pa seveda tudi druge bakterije, ki so tam not prisotne. A ne? Potem imamo simbiotik. Simbiotik je pač probiotiki pa prebiotiki skupaj. A ne? Se pravi, damo probiotično bakterijo, ko ji dodamo prebiotik, ki ji ustreza, se pravi, ki ga bo ona lahko uporabila. Potem imamo pa zdaj še postbiotike, to je pa nek novejši izraz. To so pa v bistvu neaktivne mrtve bakterije, ki jih pač mogoče toplotno inaktivirajo ali pa kako drugač, a ne. Zdaj, zelo pomembno pri probiotikih in pri postbiotikih je, da mi ta sev dobro poznamo, a ne. Se pravi, ni kar vsaka bakterija probiotična bakterija. Za probiotično lahko rečemo, da je probiotična takrat, ko smo dokazali, da ima neke pozitivne lastnosti, pa neke zahtevane lastnosti. A ne? Prva ta lastnost za probiotik je, da preživi prehod skozi črevesje, a ne? Ker so te barijere, recimo v želodcu imamo zelo nizek pH, se pravi veliko kisline in te bakterije morajo to preživeti, potem imamo tudi žolč pa različne encime in ko dokažemo, da je ta bakterija sposobna to preživeti, je potem kandidat za probiotika. Ne? Potem moramo pa še druge analize narediti, ugotoviti moramo, ali ima lahko kakšen pozitiven učinek na gostitelja, se pravi, če proizvaja kakšne take snovi, da bi lahko zavirala škodljive bakterije, ali če ima kakšen pozitiven učinek na imunski odziv. Se pravi, to moramo vse z študijami dokazovati. Potem moramo zelo dobro poznati, zdaj v zadnjem času je zelo pomembno, da se cel genom pozna, ne, da cel genom analiziramo, da ugotovimo, če nima tudi kakšnih takih neželjenih genov, recimo kakšnih genov za odpornost na antibiotike,
Še posebno je pomembno, da te geni niso na takih mestih, da bi se lahko prenesli na druge bakterije. Ne? Zdaj, če je sam probiotik, mora biti taka bakterija, da je varna, ne? Da nam ne bo škodila, ampak če mi damo tako bakterijo v črevesje, kjer so pa lahko noter bakterije, ki so nam lahko nevarne in se bo ta gen prenesel na to nevarno bakterijo, pa se bo ta bakterija pri nas lepo razmnožila, jo potem ne bomo mogli z antibiotiki zatreti. Ne? Zato je zelo pomemben tudi, da so te probiotiki varni. Zdaj, kdaj bomo jedli probiotike? Jaz mislim, da je smiselno jih jesti takrat, ko se nam to ravnovesje poruši. A ne? Nima velika smisla jesti to takrat, kadar je naša črevesna mikrobiota stabilna, kadar nimamo težav, ker takrat tudi zelo velika učinka ne morajo naresti. Ne? Zato po probiotikih posežemo takrat, kadar ne vem, imamo kakšne težave, imamo kakšne driske, zaprtje, na potovanja jih vzamemo sabo, ne, ker takrat se lahko zgodi, da bomo imeli kakšne prebavne težave. Potem, ne vem, ko jemo antibiotike, a ne, s tem, da prej sem že rekla, a ne, morajo biti občutljivi za antibiotike, a ne, zato jih ne jemo hkrati z antibiotikom, ampak malo kasneje. A ne. Se pravi, če antibiotik vzamemo zjutraj ob 8, bomo probiotik vzeli, ne vem, ob 11, a ne, da nista hkrati v telesu. Mogoče, če jaz še lahko dodam, v klinični praksi svetujemo uživanje probiotikov tudi v primeru, kadar se zdravimo z inhibitorji protonske črpalke. To so zdravila, ki se uporabljajo pri težavah z zgago in pa z refluksom. Tako da takrat bi tudi svetovala uporabo pač probiotikov in pa tudi takrat, kadar uporabljamo neko prehransko dopolnilo ali zdravilo z železom, ker tudi to lahko tako zelo agresivno deluje na našo črevesno mikrobioto, tako da tudi takrat svetujemo dodatno uživanje probiotikov. Jaz bi tudi nekaj dodal in sicer na vse te istočnice bi rad nekako povezal v eno logično sosledje, v en tak modelček, ki bi ga lahko vsak od nas uporabljal. Ne? Sicer vsi vemo, kako deluje naš prebavni trakt. Pač nekaj pojeste, gre v želodec, v želodcu je pač nizek pH in potem gre to naprej v tanko črvo, v debelo črvo, v debelem črvesu še malo fermentira in potem gre naprej, če imamo srečo. Ne? Zdaj pa, rekli smo, da v želodcu je nizek pH. Ne? Ja, je nizek pH, vkolikor niste pred 5 minutami jedli. Pa pred 5 minutami, pa pred 5 minutami, pa sladke pijače. Ne? Ker na tak način potem ta želočna pH barijera ne more več opravljati svoje funkcije. Tudi stanje v tankem črevesju se drastično spremeni, vkolikor vi sam počivate, ali pa samo počivamo, vključno z mano. Ker potem ste pač leži in v bistvu pristajati, kakolikor se trudi, težko potiska celoten material navzdol po prebavni cevi. In kar se zgodi, je pač to, da mikrobi ugotovijo, hej, se tam gor je pa ful hrane in grejo v bistvu v vaše tanko črvo in se pač tam namnožijo. Ne? In kaj lahko naredite, je pač v bistvu se postavite po konc. Ta vertikalna poza vzpostavlja hidrostatski tlak v telesu, omogoča pravilno delovanje srcu in omogoča peristaltiki, da opravlja svoje delo. Hkrati v bistvu imate zaradi tega v tankem črevesu malce manj mikroorganizmov na površini in je vaš imunski sistem manj obremenjen. Ne? In zato porabite manj energije in ste bolj spočiti in zdravi. Hkrati, potem, ko se to prikotali do vašega debelega črevesja, vkolikor imate vlaknine, kakor so vsi rekli, mikrobi imajo okolje, v katerem lahko živijo. Ne gre za to, da morate vi tja noc spravljati mikroorganizme, gre za to, da jim date okolje, v katerem oni lahko živijo. In to okolje lahko dobite tako s pravilno prehrano, pravilno hidracijo, če imate probleme, seveda lahko vzamete probiotike, ampak kot je bilo že rečeno, imate tudi prebiotike, ki pomagajo tem mikroorganizmom. No in tukaj bi se rad sam navezal tako še na eno idejo. Imamo 3 glavne polimere, ki jih uživamo. Eni so, bomo rekli, proteini, živalskega izvora. So tak zelo uniformen polimer. Imate v njih 22 aminokislin in to je to. Potem imate rastlinsko prehrano, kjer imate blazno različen diapazon, tako polisaharidov in proteinov, ki so tam noter, lipopolisaharidov, glikoproteinov, vse živo je. Ne? A potem pa so še ta tretji polimer, so
Na naši notranji sluznici v debelem črevesu, ali pa v celem črevesu, imate pač naš humani polimer mucin, ki je pač je dosti kompleksna struktura, ampak ta polimer mi delamo. Ta četrti, zadnji, kompleksni, je pa, so pa tisti polimeri, ki jih delajo mikrobi v našem prebavnem traktu. In ena od funkcij, ki jo imajo probiotiki, je tudi ta, da ko so v našem prebavnem traktu začnejo določene polimere delati, ti polimeri so pa potem signal drugim mikrobom, da je vse ok, da ni treba unega the hardest protokola začeti uporabljati, ampak da so lahko pridni. Se pravi, če vi ne izvajate svojega lastnega protokola prehranjevanja, pitja, fizične aktivnosti, vlaknin dovolj, znotraj nekih, bomo rekli, meja, na koncu to postane neko termodinamsko okolje, če tega ne delate, potem grejo mikrobi po svoje, bojo pač vklopili en drug program. Ne? Oni so v bistvu genetski avtomatki, ki se odzivajo na okolje. NASA bi temu rekla, da so to kemični sistemi, sposobni samoreplikacije in so podvrženi darvinistični evoluciji. In sem, žal, spadajo tudi vsi virusi. Če ste se še učili v osnovni šoli, da virusi niso živi po NASA, po definiciji NASA, pač so žive entitete, ker se lahko samo replicirajo. Gotovo bo zdaj kdo skočil, pa me bo poskušal torpedirati, nisem se iz tega zmislil. Hvala lepa. Torej, najprej moramo poskrbeti sami za svojo črevesno mikrobioto, z pravilno prehrano, vsekakor z spanjem, se pravi z zdravim življenjskim slogom, pa vendar včasih je potrebno poseči tudi po kakšnem probiotiku v obliki dopolnila ali pa v kakšni drugačni obliki, pa morda bi naredila sem en korak nazaj, ko govorimo o probiotikih v splošni javnosti. Tukaj se mi zdi, tudi če izhajam iz sebe, je velika zmešnjava. Kaj pravzaprav so probiotiki? Je tudi vsak probiotični jogurt, ki ga vidimo na polici, probiotik, je kefir probiotik, kje smo s probiotiki in kaj pravi o tem regulacija? Morda doktorica Petra Mohar-Lorbek. Ja, to je zelo vprašanje na mestu, ker res tudi mi veliko dobimo vprašanja. Ne? Tako, kot sem že prej rekla, probiotik je lahko samo sev, ki je dobro karakteriziran. Se pravi sev, ne vrsta, recimo. Glih prej smo se tudi mi med sabo pogovarjali. Ne? Lactobacillus rhamnosus, GG, to je ime seva, GG. To je en od sevov, ki je dobro karakteriziran, mogoče med najbolj poznanimi. A ne? Medtem, ko recimo mi imamo v zbirki Lactobacillus rhamnosus, ima 1520, ki pa ni probiotičen, pa je glih tako Lactobacillus rhamnosus. Ne? Se pravi, moramo imeti dobro okarakteriziranega, pa vedeti moramo, da ima pozitiven učinka. Ne? Zdaj, jogurt je lahko probiotičen, kadar so mu dodane bakterije, ki imajo pozitiven učinek. Ne? To so zdaj, v mlečnih izdelkih se najbolj uporabljata dva seva, Bifidobacterium lactis, BB12, pa Lactobacillus acidophilus LA5. Ta dva najlažji preživita tudi v mlečnih izdelkih, zato sta najbolj te dva prisotna. Ne so pa tudi kakšni drugi. Če so pa samo jogurtove bakterije noter, se pravi ta Streptococcus thermophilus pa Lactobacillus bulgaricus, ki pa nimajo dokazanih pozitivnih učinkov, pa to ni probiotični jogurt. Zdaj, tako, ko ste vprašali, ne, kako je zdaj s tem izrazom probiotik. Izraz probiotik je Evropska agencija za varnost hrane v bistvu prepovedala. Ne. Se pravi, dokler nimaš dokazanih učinkov, ki jih Evropska agencija za varnost hrane, EFSA, potrdi kot ustrezne, ne smeš napisati na izdelek, da imaš noter probiotik. To velja za vsa živila, kamor spadajo tudi prehranski dodatki. Zato se na izdelkih ne sme napisati probiotični jogurt. A ne? Ta izraz je zdaj že nekaj let prepovedan. Na zdravilih je to še vedno dovoljeno. A ne? Vsem pa se ta izraz v raziskavah še pojavlja. Določene države so tudi ta izraz dovolile, recimo Italija, Danska, mislim, da Nizozemska tudi. V Sloveniji so se pač odločili, da ne bojo dovolili. V Ameriki recimo je tudi se prosto uporablja, tudi v drugih državah. Ne? Zato se danes še vedno pogovarjamo o probiotikih. Ne? Se pravi, znanstvenega stališča probiotiki obstajajo,
tudi neki dokazi, da pozitivno delujejo, so. Zakaj pa jih EFSA ne potrdi? Predvsem gre za to, da tako, kaj Maja že prej omenila, ne, naše mikrobiote se med sabo zelo razlikujejo. In zdaj, če bomo mi vsi jedli isti probiotik, bo na nekoga od nas pozitivno deloval, na nekoga drugega pa ne, zato ker mu bo njegova mikrobiota ne bo dovolila pozitivnega učinka. Ne. In zato zelo težko dokažemo pozitiven učink na širši populaciji, a ne, se pravi določenega probiotika. Poleg tega je pa še ta placebo učinka, ne, ki ljudje, ki jejo nekaj, pa mislijo, da je probiotik, se boljš počutijo, a ne, in potem, ker se boljš počutiš, ker si prepričan, da nekaj dobrega za sebe delaš, so tudi pol te zdravstveni učinki boljši, a ne. Se pravi, je tudi to dobro, a ne. Zato jaz pravim, probiotik je pač en tak izdelek, ki vam ne bo škodoval, ne, tudi če ga veliko pojeste, nima negativnih učinkov. Zdaj, če bo pa samo zaradi placebo efekta na vas pozitivno deloval, je pa to tudi super, a ne. Tako da, če nam ne škoduje, a ne, nam lahko pravzaprav samo dobro naredi, a ne. Ina, vidim, da se ja tukaj. A je to res, da ne bo škodil probiotik? Ja, če je preverjen, ne. Bolj mogoče, ne vem, pri prebiotikih bi rekla, da je mogoče kakšno napenjanje, pri probiotikih je tega manj, no. Maksimalno kakšno napenjanje lahko povzroči. Mislim, jaz ne poznam kakšnih takih raziskav, ki bi pokazali, da bi škodil, no, ne vem, razen če. Ne, to je bilo čisto vprašanje z interesa. Mogoče, Neža Lipovec, ker sva se že prej pogovarjali o tem, da bi morda nam povedala več o tem, če so lahko probiotiki tudi škodljivi in ali lahko sprožijo kakšne težave in kakšne. Ja, zdaj tako je. Načeloma pač pri zdravih ne, ne povzročajo kakšnih večjih težav, ampak kakor smo že omenjali, se vsak posameznik različno odziva, tako na prehrano, kakor tudi na probiotike lahko. V praksi tudi opažamo, ker načeloma indiciramo probiotike točno specifičnega seva za točno določeno težavo, ki jo pacient pač ima, da se lahko en pacient na nek probiotik odzove super in mu zelo odgovarja in omili njegove simptome, medtem ko bo pač pacient z enako težavo, z isto boleznjo na ta probiotik lahko odreagiral tudi tako, da mu bo poslabšalo zdravstveno stanje. Tako da pač gre tukaj res za čist individualen pristop in vsak lahko malo na drugačen način odreagira na pač tudi ta specifičen sev probiotika. Kar pa se tiče pač splošne populacije, pa lahko probiotiki povzročijo tudi škodo, ampak to pa predvsem ljudem, ki so imunsko kompromitirani, se pravi imajo nek oslabljen imunski sistem z različnih razlogov, lahko so pač na kakšnih imunosupresivnih zdravilih zaradi recimo presaditve organa ali pa kakšne zdravljenja pač kakšne oblike raka. Lahko imajo tudi primarno prirojene imunske primankljivosti, tako da pri njih se v bistvu probiotiki kot taki v osnovi kontraindicirani, no, oziroma se morajo uporabljati samo pod zdravniškim nadzorom. Še na kratko se vrnem, doktorice Petre Mohar-Lorbek, vi v vašem laboratoriju analizirate probiotike, tako v obliki prehranskih dopolnil, tudi jogurte. Kaj pa morajo probiotiki imeti, da jim lahko rečete, da so kakovostni in kaj so pokazale raziskave probiotikov na slovenskem tržišču? Ja, zdaj, mi največ analiziramo ustreznost teh probiotikov, se pravi, če ustrezajo deklaraciji. Ja, ne? Se pravi, preverjamo število mikroorganizmov, ki so prisotni v posamezni kapsuli in potem preverimo, če je to vsaj toliko, kot piše na deklaraciji. Potem pa preverjamo tudi, če so vse vrste, ki so navedene, res prisotne v izdelku. A ne? Zdaj se na trgu je zelo različno. A ne? Imamo probiotike, ki so samo ena vrsta noter, pa so pa spet taki, ki jih imajo recimo 30. A ne? In mi preverjamo, koliko je živih, a ne, in koliko je, lahko preverimo, koliko je, tudi če so vse, ki so napisane, prisotne žive, ali pa če so vsaj prisotne, a ne, se pravi, to analiziramo, to zdaj delamo mi tudi tako tržno, a ne, se pravi, določena podjetja nam prinašajo vzorce. Vsake toliko časa pa mi tudi kar gremo po lekarnah, pa malo poberemo te vzorce. In ko smo s tem začeli, je bilo to kar, moram reči, porazno. No? Smo, v bistvu je bilo več kot polovica
probiotičnih izdelkov, ne vem, mogoče postbiotičnih, se pravi, nič živega nismo noter najdela. Ne? Se je pa to stanje zelo izboljšalo. No, zdaj, pri tej zadnji raziskavi je zelo malo bilo takih, ki ne bi bilo nič, ne? Je recimo bilo sam malo pod tisto vrednostjo, ki je bila napisana, pa kakšen sev je manjkal oziroma ni bil več živ. Tako da to stanje se, moram reči, kar izboljšuje. Ne? Je pa res, da mi smo glavno šli res po lekarnah, nismo tako, zdaj pač probiotike res dobiš vse povsod. Ne? Tako da mogoče naslednjič bomo šli pa še po kakšnih drugerijah malo pobrati, pa da vidimo, kakšno je pa stanje tam. No? Ja, vam bom dala besedo. Še prej vam bom zastala eno vprašanje, da še na to odgovorite. Zanima me, kako hitro lahko pravzaprav pričakujemo spremembe v črevesni mikrobioti po tem, ko spremenimo prehrano ali pa vnesemo neko obliko probiotikov. In ali je to odvisno tudi od tega, kakšna je bila naša mikrobiota že prej, v kakšnem stanju je bila? Ok, vprašanje najprej, kako hitro in ali je to odvisno od predhodnega stanja. Tle bom jaz rekel, da vsak dan v našem prebavnem traktu v mikroorganizmih nastaja milijarde mutacij. Se pravi, tudi če jeste vsak dan isto hrano, se bojo mikroorganizmi, se bo genetski material mikroorganizmov v vas spremenil. Zdaj, kaj to pomeni za njihovo delovanje, je pač odvisno od okolja, v katerem se nahajajo, kako okolje vi vzpostavite. Spreminja, dejstvo pa je, da če gledate telefonske imenike latinskih imen mikroorganizmov, skozi čas pač določene skupine mikroorganizmov nihajo. In se nekaj je, tle treba tudi povedati, da velik delež teh sprememb ni ciljano usmerjen, ampak je v veliki meri naključen, ali pa je rezultat tako kompleksnih interakcij, da jih mi v tem trenutku niti ne razumemo. En del teh odzivov je pa dejansko usmerjen na termodinamske pogoje, v katerih so se mikroorganizmi znašli, se pravi, koliko je vode, kar neprestano ponavljamo. Koliko je vode, koliko je vlaknin, koliko vi pač kaj trenirate svoje telo in koliko spite. Mikroorganizmi se namreč odzivajo na cirkadiatni ritem. Zakaj? Zato, ker pač takrat je telo v ponavadi horizontalnem položaju, hidrostatski stlaki se spremenijo, bitje srca se spremeni, peristaltika se spremeni, oksigeniranost črevesja se spremeni. Potem drugi del vprašanja je bil pa, kako, ali je to povezano z predhodnim stanjem, da v veliki meri je povezano s predhodnim stanjem. Zdaj, če si predstavljate, da dve leti jeste samo črno čokolado, si pač lahko predstavljate, kako bo izgledal vaš prebavni trakt, ne? Kakor Nagasaki in Hirošima. Potem pa boste lepega dne začeli jesti samo solato in lubenice in probiotike in postbiotike, bo vaše črvo najprej malo klecelno, vi se boste čudno počutili, mikrobi bojo začeli čudne stvari delati, ker ne bo ta pravih mikrob, ta pravih je slaba beseda, ker ne bo raznolikost mikrobov dovolj velika, ker bojo neke skupine prisotne, ker ste vi s črno čokolado favorizirali neko manjši nabor določenih skupin mikroorganizmov. To je podobno, kot kar, če greste v kemp na Lošin ali pa na Cres ali pa na Krk in potem imate določene skupine ljudi, ki so tam noter. Ne? Če je slabo vreme, se membership, se pravi, se nabor ljudi tam not spremeni. Ne? Ponavadi Slovenci grejo, Čehi pa ostanejo. Zdaj, prej sem se hotel sam navezati, mogoče tako za širšo javnost, samo primerjavo, kaj ta imenik, kakor jaz rečem, latinskih imen pravzaprav pomeni, kaj smo govorili o sevih, pa o vrstah. Ne? Vrsta bi bilo nekako, da rečemo, Ljubljančan Šiška, Ljubljančan Vič. To vam nič ne pove, koliko ljudi živi na Viču, ali pa Maribor Lent. Tam je stotine ljudi. Zato date zraven še emšo. In tako v bistvu s to analogijo dobite odgovor na to, katere seve kolegi lovijo in jih v bistvu poskušajo detektirati v obliki probiotikov. To pač je Janez Novak, emšo. En Janez Novak, emšo, tralali, tralala, je vrhunski avtoklepar. Janez Novak, tralala, tralali, emšo, je pa bančni ropar. Ima ta isto ime, samo različen emšo. In ta emšo ju unikatno identificira. In to je ta številka.
na koncu za posameznega seba. A sem prav povzel? Prele ste, doktorica Petra Mohar Lorbek, omenjali antibiotike. Ti imajo velik vpliv na našo črvesno mikrobioto, podobno kot ste prej omenjali, da če bi celo leto imali, jedli črno čokolado, se pravi Hirošima, Nagasaki, a ne, primerjajo jih torej z učinkom neke atomske bombe v našem črevesju. Doktor Berlec, kaj se torej dogaja z našo črvesno mikrobioto ob jemanju antibiotikov? Ali lahko katere bakterije vseeno preživijo? Kaj torej, kakšni so procesi? Ja, zagotovo preživijo, ne, se pravi, ni, običajno ni to tak tretma, da bi kar sterilizirali lahko, a ne, prebavni trakt. Je pa res, ne, da se poruši sestava in da se tudi zmanjša kompleksnost, ne, zmanjša se število različnih vrst in to seveda lahko povzroča težave. Ne, in to se je treba zavedati, ne, pri tem jemanju antibiotikov, seveda je pa tu tudi odvisno od tega, kakšne antibiotike, a ne, se pravi, nekako razlikujemo antibiotike na široko in ozko spektralne, ne, in želimo uporabljati, če je možno, ne, tiste, ki imajo nek ožji spektr, ne, da res zadanemo tisto bakterijo, ne, ki jo želimo odstraniti, ne, da ne naredimo, ne, neke širše škode, ki spet pride do podobne Hirošime in Nagasaki, ne, tako kot je Blaž razlagal. Hvala lepa. Doktorica Maja Rupnik, vaše raziskovalno delo se je v veliki meri osredotočalo na raziskovanje bakterije Clostridium difficile, ne vem, če sem prav izgovorila, oziroma Clostridi, znam po svoji vlogi pri povzročanju okužb črvesja, še posebej, a ne zgolj po terapijah z antibiotiki. Kako pogoste so te okužbe in kam gre, v katero smer gre do zdravljenja te okužbe in zakaj je to nekaj, kar bi morali vsi poznati? Naš klostridij je tudi tisto, kar je nas pripeljalo v smer črvesne mikrobiote. Klostridij je ena bakterija, ki vam bo povzročala težave najpogosteje takrat, če ste jemali antibiotike. Je v bistvu ena od takih okužb, ki je zelo, zelo povezana, zelo specifično povezana z stanjem vaše črvesne mikrobiote. Zato so tudi terapije te okužbe takšne, da se vedno bolj usmerjajo v zdravljenje ne okužbe, ne delovati proti bakteriji, ampak zdraviti mikrobioto, kar nas bo pripeljalo do fekalne transplantacije. Ne, ne samo fekalna, kako se zdravi mikrobioto, tako da jo v celoti nadomestite, se pravi fekalna transplantacija od zdravega bolnemu človeku, ali pa vedno bolj razvoj v ene take kombinirane, temu rečemo, živi bioterapevtiki. Pa mogoče od tukaj naprej lahko diverzificiramo. To je bila v bistvu fekalna transplantacija zaradi klostridija. V bistvu je bila ena prvih modernih fekalnih transplantacij, če prav razumem, nekje tam okoli leta 83 se je zgodila. Kje smo danes s to metodo? A je že uveljavljena? Jo kje že izvajajo? Je bila tudi v Sloveniji že kdaj izvedena? Klostridijske okužbe so v bistvu oživile metodo fekalne transplantacije, ki se je že stalno ponavljala za zelo različne bolezni in okužbe. Danes je fekalna transplantacija metoda, ki se uporablja trenutno res samo za zdravljenje ponavljajočih se okužb z klostridijem in precej dobro že tudi pri kroničnih vnetnih črvesnih boleznih. Raziskovalno pa se študira v bistvu možnost uporabe fekalne transplantacije za čisto vse bolezni, kjer ima črvesna mikrobiota nek potencialen vpliv. Kar so pa metabolne motnje, nevrološke bolezni, kardiovaskularne bolezni, avtoimune bolezni predvsem. Po eni strani to, po drugi strani bo mogoče tudi Blaž želel še kaj povedati, pa gremo iz tega
kozmetično manj primernega načina, da se vzame cel feces, se ga spravi v tekočo obliko in se ga na nek način da v črevo recipientu, v smer, da iz tega celotnega fecesa zberemo tiste skupine koristnih bakterij, ki bodo dobre za točno določeno bolezen in točno določeno stanje. Pa verjetno imamo tukaj kar precej etičnih vprašanj, izzivov. Mogoče nam boste več o tem povedali tudi vi, doktor Strež, če ne bo pa še doktorica Rupnik nadaljevala. Ja, za Slovenijo, kolikor jaz vem, uradno fekalna transplantacija še ni bila narejena. Jaz sem slišala za nekaj neuradnih poskusov. Fekalna transplantacija ima svoje etične pomembne vidike, predvsem pa ima zdravstvene vidike. Fekalna transplantacija ni tako preprosta stvar, da rabiš donorja, mikser, cev in recipienta, ampak je, kadar se dela v kontroliranih pogojih, zelo veliko stane in se more zelo veliko prekontrolirati na tem fecesu, zato imajo države v bistvu svoje banke donorjev oziroma banke fecesa, kamor donira 5 do 7 izbranih donorjev, ki imajo zelo striktne pogoje, kaj smejo delati in kaj ne smejo delati, recimo ne smejo potovati. Po potovanju eno leto niso več donori. Ja, točno tako, kot je Maja rekla, tudi jaz nisem zasledil, da bi v Sloveniji to počeli, vem pa, da so klinike na Slovaškem, pa na Poljskem, pa na Madžarskem, kjer to rutinsko delajo. Mislim, da terapija stane 2800 do 3500 evrov. To pa vem izključno zaradi tega, ker smo pač delali določene analize, pa so nam ljudje poslali svoje podatke, mi smo potem to klasificirali, pa jim povedali, v katere bolezenske razrede oni padajo. So nas potem spraševali, ok, jaz imam probleme, kam naj pa grem, potem smo šli to pogledati in smo jih pač usmerili na te klinike. Kar se, recimo, rad bi se navezal na to, kar je Maja rekla, ne, ker je rekla klostridijska okužba. Treba se je zavedati, kot sem prej rekel, ne, imate Janeza Novaka, ki je dober avtoličar, Janez Novak, drug je pa bančni ropar. In s klostridijo je podobno. Nekateri, pač, velik del klostridije je v našem prebavnem traktu zelo koristen, ker pač razgrijejo rastlinske polimere. Ne, imajo celulosome, ki lepo razsekajo celulozo, jo pripravijo za fermentacijo. Fermentacija je potem proces, ki poteka v našem prebavnem traktu, v debelem črevesu in daje pomembne stranske produkte, ki so maščobne kisline. Se pravi, imamo the good and the bad guys. Težava je v tem, ker potem, ko dobimo antibiotike, ti the good guys pač nekako ne morejo več opravljati svoje funkcije, oni the bad guys pa sporulirajo in ko vsa ostala mikrobiota nekako je odšla zaradi driske ven, oni reče, o, zdaj smo pa sami, pa začnejo delati svoj genetski program in imamo okužbe, o katerih je Maja govorila. Najlepša hvala. Torej, zdaj že vemo, da našo črevesno mikrobioto poseljuje enormno število mikroorganizmov, pa po nekaterih podatkih je teh okoli 100 trilijonov, kar je recimo nekoliko več, kot je celic v našem telesu, torej ogromno. Kdaj pa se, Neža Lipovec, začne ta kolonizacija našega črevesja? Je na začetku ta nepopisan list in kdaj se začnejo poseljevati po njem mikroorganizmi in kaj vse na to vpliva? Ja, včasih je bilo rečeno, da se začne naseljevati pač ta črevesna mikrobiota ob rojstvu. Danes vemo, da temu ni čist tako. Sicer je tukaj še zmeri malo kontroverznosti, no, ampak so z različnimi študijami že ugotovili, da se črevesna mikrobiota iz mame preko posteljice, ampak preko plodovnice prenaša že tudi na sam plod. Tako da je pač ta vidik tudi prehrane nosečnice zelo pomembna in tudi pač črevesna mikrobiota nosečnice se tudi v času nosečnosti potem lahko že prenaša na potomca. No, potem pa kasneje je zelo pomembna vrsta poroda, na kakšen način se dojenček rodi. Vemo, da obstajajo precejšnje razlike v črevesni mikrobioti dojenčka, ki je bil rojen vaginalno in pa dojenčka, ki je bil rojen s carskim rezom. To je predvsem iz tega vidika, ker v bistvu ta dojenček, ki je rojen vaginalno, je pač prišel v stik z črevesno mikrobioto mame in pa tudi z vaginalno mikrobioto mame.
Tako da se potem ta njegova črevesna mikrobiota vsaj v samem začetku drugač oblikuje, kakor pa mikrobiota dojenčka, ki je bil rojen s carskim rezom, ker pa glavni vir teh mikroorganizmov potem predstavljajo predvsem mikroorganizmi, ki jih pač dojenček dobi stikom s kožo, pač vse okoli, v svoji okolici. Zdaj, tudi glede na študije je nekako nakazano, da dolgoročen vpliv pač načina poroda na črevesno mikrobiota pač naj bi lahko obstajal, no, in bi lahko tudi predstavljal pač neke dojenčki, ki so rojeni s carskim rezom, bi lahko imeli potem nekaj več težav z zdravjem kasneje v življenju, ampak vemo, da tukaj pač obstaja milijon različnih dejavnikov, ki lahko tekom življenja zapeljajo našo črevesno mikrobioto. Tako da en dejavnik pri tem bi bila definitivno potem pač vrsta poroda tudi. Kasneje se pa potem to pomembno tudi nadaljuje, s čim je ta dojenček hranjen. Ne? In se pač precej ta črevesna mikrobiota razlikuje pri dojenih dojenčkih in pa pri pač dojenčkih, ki so hranjeni z mlečno formulo. Vemo, da ima tukaj dojenje pač ogromno prednosti pri kreiranju črevesne mikrobiote, uravnotežene črevesne mikrobiote in tudi vemo, da se črevesna mikrobiota v zgodnem otroštvu precej hitro spreminja, tako da lahko pač na njo precej vplivamo in pa da ima v bistvu na način, kako se črevesna mikrobiota formira v prvih tisočih dneh življenja, se pravi v te dobi do drugega leta otrokove starosti, lahko to dolgoročno potem vpliva, kakšna bo črevesna mikrobiota in pa tudi pač zdravje posameznika potem kasneje tudi v odrasli dobi. Neža Lipovec, vi ste klinična dietetičarka. Pri katerih boleznih pa ste nekako v klinični praksi dosegli največje spremembe z uravnavanjem mikrobiote? Zdaj, ena izmed takih praks, če smo pri dojenčkih, je bilo tudi, je tudi pri neotoložljivo joka dojenčka, predvsem pri teh pač kolikah, pri krčkih, kakor jih imenujemo, tako da tudi tukaj imajo probiotiki kar dobro vlogo, no, lahko pozitivno vplivajo. Sicer pa kakšne pozitivne vplive vidimo predvsem pri kroničnih vnetnih črevesnih bolezni in pa nasplošno pri kakšnih črevesnih težavah, predvsem pri driskah povzročenih tudi z antibiotičnim zdravljenjem. Kaj pa morda za kakšne bolj nevrološke bolezni, kaj se tukaj izkazuje? Zdaj, kar se tiče pediatrije, v praksi še ne predpisujemo pač klinično probiotikov nevrološkim bolezni, vemo pa pač, da kar se pa raziskav tiče, da so pa že pokazale rezultate, da lahko neka modulacija črevesne mikrobiote, ki vemo, da so v nevrodegenerativnih bolezni, tudi recimo pri avtizmu, pri depresiji, pri anksioznosti, da je naša črevesna mikrobiota spremenjena. Tako je tam glede na raziskave kažejo tudi v to smer, da lahko z modulacijo črevesne mikrobiote, ali bodi si s probiotiki, bodi si pa z neko dieto, z uravnoteženo prehrano, mediteransko dieto, recimo, lahko pozitivno vplivamo tudi na simptome oziroma na pač zaplete teh bolezni. Zdaj, črevesna mikrobiota je res eden izmed najbolj dinamičnih in dovzetnih sistemov za modulacijo in prek tega lahko vplivamo na različne bolezni. Doktor Stres, na katere so še tiste bolezni, na katere bi lahko vplivali z moduliranjem mikrobiote, kaj kažejo, kje so recimo najbolj obetavne študije, na katerih področjih? Ja, jaz bi se v bistvu kar navezal na to, kar je Neža rekla. In sicer pač naše področje se je nekako zamejilo na neprenosljive bolezni, ki so del velikega zdravstvenega problema Evropske unije in sicer, ker pač predstavljajo 80% smrtnosti in doživljenjske prizadetosti. Sem spadajo debelost, tip 2 diabetes, depresija, tiki, na drugi strani anoreksija, pa potem tudi v bistvu cele pahljače, bolezni, kjer se tudi na medicinski strani stvari pač spreminjajo, kako jih diagnosticirati. Zdaj, kar bi jaz rad tle povedal, recimo v povezavi z temi boleznimi in fekalno transplantacijo, je to, da ko naredimo fekalno transplantacijo, ne gre samo za prenos telefonskega imenika mikroorganizmov iz enega userja na drug user, ampak gre za to, da prenesete zraven še okolje, v katerem so ti mikroorganizmi bili, v
v tem okolju imate hrano, kot je Maja prej rekla, da ti donori ne smejo potovati na krog, ampak mora biti lokalno stabilizirani nekje, zato da so lahko donori, se pravi, da imajo res, da niso podvrženi udoru novih mikroorganizmov, nekih eksotičnih patogenov in podobnega, ampak se pravi, gre za precepljanje okolja z tudi gostiteljevimi molekulami, z deležem tudi imunskega sistema, ki lahko potem pacificira recipientovo pač sluznico. No, kar, če gremo zdaj korak nazaj na te neprenosljive bolezni, se pokaže, da določene učinke lahko dosežemo že samo z spremembo prehrane, z spremembo načina gibanja, tudi tisti, ki so recimo depresivni, ko jim predpišejo, ko jim pač dajo te pametne ure in morajo izkazovati gibanje, se stanje, obseg depresije pri velikem številu, pri kar obsežnem deležu zmanjša, ne pa pri vseh. Nekateri so pač neodzivni na zdravila in na terapije. Tako da, če pogledamo z naše strani, tako, ko vzamemo mikrobiom, pa informacije, ki so prisotne v mikrobiomu, se pravi taksonomija, diverziteta, funkcionalni geni, enzimske reakcije, metabolne poti, predvideni metaboliti, je to čez 20 milijonov nekih variabel, na podlagi katerih lahko mi potem ločujemo, pač naredimo klasifikacijske modele, na podlagi katerih lahko vaše neznane vzorčke sklasificiramo in potem dobite ven kakor nek histogram, verjetnost, da ste zdravi, je taka, verjetnost za naslednjih ne vem koliko bolezni je pa taka, pa taka. Ne? In zdaj tisti, ki, ampak to, kar počnemo, je v bistvu predklinično orodje, v tem trenutku niti še ni zuni, omogoča pa od ekspertov neodvisno klasifikacijo vzorcev. Zakaj je to pomembno? Ker ko imate eksperte, imate enega eksperta v Mariboru, enega v Ljubljani, potem imate neodvisno mnenje nekoga iz Novega mesta, enega iz Maribora in enega iz Ljubljani. Ponavadi so ta ekspertna mnenja v koliziji. Zdaj, na naši strani pa delujemo, pa tudi vsi kolegi delujejo tako, da delujemo po teh fair principles, se pravi, da so podatki, algoritmi, načini dela so findable, accessible, interoperable and reproducible, reusable. Se pravi, da vse, kar počnemo, je sledljivo. Kdorkoli bo vzel naše podatke, naš pipeline, naše settinge na algoritmih, bo prišel do istega rezultata. Zdaj, tukaj bom pa kontrastiral. Ne? En tak primer iz naše prakse, zdaj Leon je tukaj, pa Maša sta tukaj, moja sodelavca, kar smo delali na nivoju depresije. Vzeli smo klinične podatke, naredili modele in pravilnost naše klasifikacije je več kot 20 true pozitiv, se pravi resnično pozitivnih in manjka 10% lažno negativnih. Se pravi, smo v bistvu za tak relativno majhen delček zelo učinkoviti. Ko pogledate, če vzamete 100 pacijentov, pa 100 psihiatrov, a ima kdo kakšno idejo, v kakšni meri so pa oni true pozitiv, pa false negative, true negative. Oni se ujemajo med sabo pri klasifikaciji 100 pacijentov v približno 8%. Med 4 in 14% je pa razpon. Se pravi, eno tako orodje, ki je neodvisno od intervencije, vendar je pa sledljivo in razložljivo, je lahko zelo dober pripomoček enemu kliniku, ki bo pač na podlagi tega rekel, aha, obstaja sum, dajmo mi to pogledati. Še posebej, če bomo odzadi pač histogram enih 20-25 različnih neprenosljivih bolezni. In tle jaz vidim en tak zelo dober doprinos, ker se potem da vključiti probiotike, prebiotike, terapije, fekalno transplantacijo in je pač to odločitveno drevo je lahko zelo logično sestavljeno in ne bi več tako tavali v temi. Ampak pač zaenkrat, če nismo tam, smo pa na dobri poti, da bomo hmali. Hvala lepa. No, ampak izkazuje se recimo, da bi bile lahko terapije mikrobiote koristne tudi za zdravljenje dolgega COVID-a, holesterola, celo avtizma, recimo za dolgi COVID, so nekatere študije pokazale, da bi lahko bil eden od vzrokov, tudi to dolgotrajno neravnovesje v črevesni
mikrobioti, tako da res ogromno raziskav na tem področju v zadnjem času in še veliko jih bo verjetno sledilo, veliko novega bomo še odkrili na tem področju. Tako da nekako se zdi, da tudi farmacevtska industrija vse bolj vstopa na to področje, doslej bo morda to področje malce zapostavljeno, to se zdaj spreminja. Doktor Rupnik morda, na kakšen način pa pravzaprav zdaj ta farmacevtska podjetja v zadnjih letih vstopajo na to področje, kaj se dogaja na tem razvojnem področju v smeri nekih zdravil in inovativnih terapevtskih pristopov? Ja, pristopi gredo predvsem v razvoj nečesa, kar se imenuje živi bioterapevtiki. To je za razliko od probiotikov, kjer imamo res znane bakterije, pa ali je zdaj notri ena ali jih je 30, imamo v teh živih bioterapevtikih eno skupino mikrobov, za katere nimamo točnega seznama, kaj je v njih, so pa zmeraj pripravljeni tako, da se zagotavlja določen učinek in določena kvaliteta. Tako da je to razvoj, v katerega gremo in zdaj imamo bioterapevtike, ker smo danes pri črevesni mikrobioti, so pač to terapevtiki, ki jih na nek način ali pojeste, ali se dobijo z enemo po rektalni poti. Ampak verjamem, da smo tukaj skoraj vsi, ki temu področju sledimo in lahko še kaj povemo na to temo. Mogoče bi jaz dodal, ne, je tu ena razlika, ne, ki je na nivoju med probiotiki pa torej živimi bioterapevtiki, živimi bioterapevtskimi produkti, a ne, kot regulatornimi kategorijami, je ravno ta regulatorni nivo, a ne. Probiotiki so, ne, ko smo že prej slišali, a ne, v glavnem gre za prehranske dodatke, prehranska dopolnila, ki so kot tako na splošno regulirani kot hrana, ne, so del hrane, medtem ko pri teh torej živih bioterapevtskih izdelkih, a ne, se pravi, tako kot ste že sami nakazali, a ne, tukaj pa lahko gre tudi za zdravila, a ne, in tukaj je nekak nivo, a ne, regulative povsem drugačen, a ne, ker tukaj vstopajo farmacevtska podjetja, a ne, in status zdravila, a ne, imajo pač tista, ki so zagotovljeno in preverjeno kakovostno varna in učinkovita, a ne, in so tudi prestala vse faze kliničnih testiranj. A ne. Zdaj, tukaj so v bistvu prvi ti živi bioterapevtski izdelki, ki prihajajo na trg, a ne, zdaj v zadnjih dveh letih sta bili dve registrirani, a ne, sicer ravno za zdravljenje okužb z klostridijem, ne, in to nekako odpira možnosti, a ne, več kot 50 jih je pa v različnih fazah kliničnih testiranj, a ne, in so, res gre za te konzorcije, a ne, ki so definirani, a ne, in tudi omogočajo potem tem podjetjem, a ne, mogoče bi še to poudaril, a ne, tudi ustrezno intelektualno, torej zaščito intelektualne lastnine, a ne, kar je pri teh uveljavljenih probiotikih velikokrat problema, ne, ker so že toliko časa znani, a ne, da potem težko upravičujejo to vrstno naložbo, a ne, farmacevtske industrije, a ne, ki potem tudi zahteva, a ne, neko povračilo, a ne, ker je te klinične tri faze kliničnih raziskav, o katerih sem govoril, a ne, kot mislim, da je kar dobro znano, a ne, so zelo drage, a ne, in je potem potrebno to nekako tudi povrniti, a ne, z vidika farmacevtske industrije. No, resen, kar izvolite, bo. Jaz bi tle se sam še navezal za enim takim hitrim komentarjem, in sicer zakaj so ti bioterapevtiki v končni fazi tako pomembni, ker ko pridemo v situacijo, ko je potrebno posredovati v prebavnem traktu, se je treba zavedati tega, da kako pomemben je mikrobiom v našem prebavnem traktu. To ni zdaj samo, da imate ta telefonski imenik v svojem prebavnem traktu, ampak je pomembno, kaj počne ta telefonski imenik. A imate same bančne roparje ali imate one, ki bojo avtoličali in tako. In sicer, zdaj, ko prejemate bioterapevtike, ko zdravo jeste, ko se gibljete, se morate neprestano zavedati, da preko 80% vseh metabolitov v vaši krvi je mikrobnega izvora ali pa so mikrobno modificirani, so jih mikrobi spremenili. Se pravi, vi od znotraj dejansko plavamo vsi
v enem oceanu, kemičnem oceanu, metabolitov, ki so jih naredili mikroorganizmi. Lahko je osnovo naredil gostitelj, lahko ste vi to pač pojedli, ampak so pa mikrobi to dodatno modificirali. In zato si z temi bioterapevtiki želite čim prej, v čim krajšem času, na čim lažji način vzpostaviti to osnovno stanje mikroorganizmov, da bojo delali tisto, kar vaše telo potrebuje. Hvala lepa. No, res sem vesela, da ste z nami raziskovalci, ki imate tako veliko znanja in ki res delate na pomembnih, celo prebojnih raziskavah. Dr. Berlec, vračam se k vam. V vašem laboratoriju razvijate rekombinantne probiotike. Kot ste mi razložili, je v bistvu to precej novo področje, šele v lanskem letu se je nekako na svetovni ravni nekako začelo nekaj dogajati na tem področju, morda boste več sami pojasnili. Če lahko podrobneje torej pojasnite, kako nek ta genski inženiring bakterij vpliva na razvoj novih terapevtskih pristopov, kakšne so neke potencialne aplikacije, zakaj bi bili ti rekombinantni probiotiki lahko uporabni? Ja, res je na vseku za biotehnologijo, ne, se s tem ukvarjamo, sicer, če malo popravim, no, je za stvari že malo dalj časa znane, je pa res, da nobena od teh terapij še ni v klinični praksi, so v različnih fazah kliničnih študij, ne, nekako po svetu, niso pa še v sami uporabi. Ne. Torej, glede nekako v literaturi, a ne, to pogosto najdemo tudi kot eden od načinov modulacije mikrobiote, pa je mogoče nekoliko bolj eksotičen, a ne, če temu lahko tako rečem, a ne, kaj mi počnemo, a ne, mi uporabljamo metode sintezne biologije, a ne, ki jih nekako uporabljamo na nekih varnih, a ne, bakterijskih sevih, ki ne bi ustrezali definiciji probiotikov, mi se konkretno ukvarjamo z pač mlečno-kislinskimi bakterijami, najpogosteje z bakterijo Lactococcus lactis, ki je tudi tako, če pogledamo te raziskave, eno od treh, ki se najpogosteje uporabljajo. Zdaj, a ne, dejansko mi te, torej, jih nekako uporabljamo zato, da dostavljamo neke proteine, a ne, ki jim lahko upravljajo neko terapevtsko vlogo. Ne, običajno se osredotočamo na prebavni trakt, a ne, in zdaj te načine delovanja, a ne, ki jih lahko s tem izkazujejo, a ne, so torej povezani z torej odstranjevanjem, modifikacijo nekih nezaželenih, a ne, bad guysov, a ne, kot smo prej slišali v mikrobioti, potem z interakcijo z, torej z imunskim sistemom, a ne, kjer skušamo nekako umiriti, a ne, imunski sistem, a ne, torej zmanjšati njegovo prekomerno aktivnost. Uporabljajo pa se tovrstne spremembe tudi kot cepiva. A ne, to je še ena, pa tudi številne druge, a ne, se pravi, ena, ko je pa tako svetovno nekako bolj uveljavljenih, je pa tudi dostava nekaterih encimov, a ne, in potem njihova izdelava. A ne, torej, eno od najbolj razvitih aplikacij je bila zdravljenje fenilketonurije, a ne, torej razgrevanje fenilalanina, a ne, v prebavilih. Ja, mi se pa predvsem ukvarjamo, no, se pa na te naše vrnemo, a ne, predvsem z dostavo vezalcev, citokinov, a ne, torej teh citokinov, torej to so proteini, ki jih celice imunskega sistema uporabljajo za komunikacijo, ne, torej za medsebojno sporazumevanje, in nekateri, a ne, spodbujajo to vnetje, ne, ki je pogojeno z imunskim sistemom, a ne, in te želimo nekako zmanjšati oziroma neutralizirati. A ne. In zato uporabljamo neke vezalce, ki jih potem v samem črvesju tvorijo, a ne, te bakterije. In če nekako poskušava pojasniti še recimo za zdravljenje katerih bolezni bi lahko to potencialno prišlo upoštev in kako daleč recimo smo od klinične prakse? Ja, zdaj se pravi, torej to, kar je povezano z imunskim sistemom, a ne, bolezni, ki jih mi ciljamo, so kronična vnetna črevesna bolezen, ulcerozni kolitis in koronova bolezen, a ne, sem spadajo. Nekako pa se ukvarjamo tudi z
torej to zmanjševanje vnetja, ne, lahko pomembno tudi pri zdravljenju rakovih obolenj, ne, to je ena zadeva, ki se je nekako danes še nismo dotaknili, ne, ta drugačen nabor bolezni sem prej že nekako omenil. Torej mi smo v fazi predkliničnih raziskav, ne, torej nismo tako daleč globalno, pa so nekatere od teh aplikacij v različnih fazah kliničnih raziskav, kot sem že prej omenil. Doktorica Rupnik, v vaši raziskovalni skupini se ukvarjate s posebnimi virusi. Viruse običajno povezujemo z boleznijo, ampak ali so lahko ti tudi koristni? Bi to lahko bila tudi neka potencialna terapija prihodnosti? Govorim torej o bakteriofagih. Ja, bakteriofagi so virusi, ki napadajo bakterije. Kjer so bakterije, tam so bakteriofagi in oni v bistvu skrbijo med drugim za to, da se bakterije preveč ne razrastejo. Fagna terapija je nekaj, kar se trenutno tudi precej razvija, ne samo za črvesno mikrobioto, ampak za bolezni povzročene z rezistentnimi bakterijami. Z fagi je tako, da so zgleda zelo pomembni, jih pa težko študiramo, ker vse te naše metode, ki jih recimo Blaž zelo dobro pozna, so takšne, da jih pa prav za fage ne moremo zelo dobro uporabiti in zato je važno, da gremo nazaj k klasiki in da vzamemo črvesno mikrobioto in izoliramo posamezne fage in potem s tem prispevamo k atlasu poznavanja ali pa k telefonskemu imeniku bakteriofagov in s tem smo se mi ukvarjali in bilo je mukotrpno in zanimivo in doprinesli smo 7 novih fagov v zakladnico svetovnega zdravja. Čestitke. Jaz sem tukaj še navezal na to, kar je Maja rekla. Ne? Res obstajajo klasične, pa bom rekel malo bolj podatkovno intenzivne metode. Težava teh podatkovno intenzivnih metod, v bistvu Maja je sama rekla, da je težava mukotrpno delo z klasiko. Na drugi strani imate mukotrpno delo z velikanskimi seti podatkov, kjer zajamete množico enih sekvenc in med njimi iščete res pač iglo v stotih kopicah sena. In to so fagi. Zaradi tega, ker je treba ogromno napora vložiti v to, da ta mali košček DNA ali pa RNA, ki je prisoten v teh virusih, dejansko detektirate v gigantskem ozadju bakterijske DNA, arhejske DNA, glivne DNA, celo gostiteljeve DNA, ki je prisotna v prebavnem traktu. Ne, ne pozabi, da program SWIT deluje na principu, da pogledajo, da je kri v, na površju fecesa, ki ga vi oddate, ali pa da potem to dajo pod mikroskopijo, pa pogledajo, da so tam vaše celice in, no, in v vaših celicah je DNA. No, vse to je treba premetati, zato da najdete par virusov. No, ampak tehnologija gre tudi naprej. To, kar je Aleš prej nekje bolj na začetku rekel, ne, se tehnologija spreminja, če samo pomislim, sam analogija glede bakterije, ne, ki so danes predmet največjih ali pa najobsežnejših raziskav, ker jih je pač največ. V 150 letih so prišli do 4500 vrst. Potem v nadaljnjih 15 letih smo prišli do 10.000 plus bakterijskih vrst. V nadaljnjih 5 letih smo prišli do tega, da obstaja preko 80.000 vrst. No in danes, v zadnjem letu dveh, vemo, da v vsakem genomu ali pa v prebavnem traktu se zgodi 10 na 9 več milijard mutacij vsak dan. Se pravi, tehnologija se spreminja. Naša lupa, naš mikroskop gre v čedalje manjše podrobnosti in bo nastopil dan, ko bomo lahko z naše strani Maji dali genom, ona bo pa razvila sonde, s katerimi bo šla te fage dejansko iskati tja noter in jih bo pač z neko pretočno citometrijo lahko posortirala in jih bo najdla in bo rekla, hvala Blaž, šlo je zelo hitro. Ne, samo takrat to ne bo več zanimivo, ker takrat bodo to vsi znali. Prednost tega, da pa zdaj delaš mukotrpno, pa je to, da si lahko sam izbereš, kako čudno ime boš dal tem fagom. Fagi, ki se trenutno izolirajo, imajo prav nenavadna in hecna imena. En se je recimo imenuje Love Fage, ampak ta ni naš. kako ste jih pa vi poimenovali? Katero je najbolj zanimivo ime? Eden se imenuje Bakuni, eden se imenuje po imenu Kuška od naše doktorantke.
enih par se pa imenuje C1, C2, C7. Zelo raznolika imena torej. Z besedami dr. Blaža Stresa smo kar globoko zakorakali že v prihodnost in kaj vse bi se lahko nakazovalo, tako da predlagam samo še en kratek krog z zaključnimi mislimi, pa bi dala kot izhodišče eno vprašanje, kako si torej zamišljate vlogo črevesne mikrobiote v zdravljenju prihodnosti, česa se v tem smislu nadejate, morda še pod vprašanje za tiste, ki sodelujete s kliniki, ki delate zelo interdisciplinarno, če menite, da je dovolj razumevanja med kliniki za to področje, ali moramo tudi na tem področju še kaj narediti, tako da bi prosila vsakega na kratko za neke zaključne besede z vidika svojega področja. Torej, jaz avtomatično začnem. Stališča sodelovanja s kliniko, bi rekel, da so zdravniki zelo veliki eksperti na svojem področju, vendar so preobremenjeni s svojim lastnim področjem in enostavno nimajo časa, da bi sledili vsem tem novitetam. To, kar sem zdaj povedal, tega se nisem jaz spomnil, ampak to so dejansko odzivi mojih kolegov na oni strani, tako na pediatrični, na stomatološki, ginekološki, nevrološki klinikah. Tako da ja, tu mislim, da na neki točki bi bilo potrebno posodobiti program medicine globalno. Kaj to, za prihodnost samega pomena mikrobioma, mislim, da se ga bomo začeli če dalje bolj zavedati, treba je pa tudi biti pošten, pa ne upati na čudeže. Se pravi, treba ohranjati eno zdravo mero razsodnosti in ne zdaj iti v drugo skrajnost, kot so šli takrat, ko so posekvencirali prvi humani genom, ko so mislili, to bo zdaj rešilo vse bolezni, jih ni rešilo prav kaj veliko. Ne? Tako da tudi na področju mikrobioma je treba biti zelo realističen. Še najbolje bi ponazoril vse skupaj z informacijami, ki izhajajo recimo iz kolorektalnega raka. Ne, imate vi lahko genetsko predispozicijo, pa ne boste imeli raka. Lahko nimate genetske predispozicije, pa boste imeli raka. Ne, kaj je razlika? Okolje ali pa interakcija vašega genoma z okoljem. Ne, ampak na okolje se odzivajo pa mikroorganizmi. To okolje ustvarjate deloma tudi sami. Z prehrano, gibanjem. Okolje za mikroorganizme ustvarjate tudi sami. Spravi, veliko stvari, za katere upamo, da bi jih bilo potrebno reševati v prihodnosti, lahko poskrbimo že sami danes. In slej ko prej se bojim, da se bo zgodilo to, da bojo to področje ugrabile, bom rekel, zavarovalnice, ki bojo na podlagi tega začele stratificirati uporabnike in tiste, ki bi lahko jedli manj, pa pili manj, pa manj kadili, pa se več gibali, pa več spali, bojo pač morali začeti plačevati neke dodatne višje davke, ker kot s takim načinom življenja, če dalje bolj progresivno obremenjujejo in ogrožajo javni zdravstveni sistem celotne EU. In to ne more iti v neskončnost in mikrobiom ni nobena čarobna paličica. Zdaj, če bi rekel, kaj je najboljši približek moje ideje glede mikrobioma za prihodnost, je back to the past. Ne back to the future, ampak back to the past. Ker če pogledate smernice WHO iz leta 1960, kaki so prehranski minimumi za države v razvoju, boste ugotovili, da so tiste smernice danes za današnji dan katastrofalno nizke, v smislu energetske prehranjenosti vsega tega, vendar dejansko ustrezajo minimalnim potrebam. In mi bi se morali temu približati, kajti danes živimo z veliko stopnjo prehranjenosti in nič gibanja. Takrat so imeli pa nižjo stopnjo prehranjenosti in več gibanja. In s tem so dejansko ohranjali svoj mikrobiom v nekem termodinamskem okolju, kjer so prisilili mikroorganizme, da delajo programe, ki jih niso ogrožali. In mislim, da je treba iti tja. To z moje strani. Ja, jaz bi zaključila s tem, da menim, da v nekaj letih bo mikrobiota postala tako diagnostična kot terapevtska tarča. Mi naše študente splošne medicine in dentalne medicine na medicinski fakulteti v Mariboru o tem že poučujemo.
Moj čisto zadnji stavek pa bi bil, skrbite za svojo mikrobioto, da bo ona skrbila za vas. Pa da še jaz zaključam. Jaz vidim neko prihodnost črvesne mikrobiote, predvsem tudi v povezavi s prehrano pa s klinično dietetiko. Mogoče v daljni prihodnosti v razvoju v neki povezavi z genetiko in pa znanjem o črvesno mikrobioti posameznika, da bi lahko prehrana bila mičkon bolj personalizirano naciljena, ampak to še zmeraj ne pomeni, da bo mi lahko enemu posamezniku rekli, da naj poje pa 30 gramov več brokolija, pa 20 gramov manj bučk, pa bo potem z njima vse v redu. Tako da še vedno bomo govorili o nekih pač splošnih priporočilih, ki bojo malo bolj kreirane posamezniku lahko. Potem pa sem še rada zaključila, ker imamo tudi precej mladih v publiki, s tem, ker se tudi jaz bolj strastno ukvarjam, da je za samo črvesno mikrobioto, predvsem naših potomcev, tudi pomembno, kako se mi mladi prehranjujemo in kako živimo in kakšen je naš življenjski slog tudi zdaj. Tudi, če še ne načrtujete prihodnjih generacij, ampak vemo, da se to prehransko programiranje prične že 3 mesece pred samim spočetjem otroka in ima potem v bistvu ta pomemben vpliv vse naprej še 8000 dni, se pravi do starosti 21 let, tako da lahko vi veliko naredite že danes za črvesno mikrobioto vaših potomcev. Ja, tudi jaz sem velik zagovornik uravnavanja mikrobiote s prehrano. Mislim, da je to pravilna pot hkrati, pa bi vseeno rekel, da vidim tu, da sem en tak optimista, in vidim res velik potencial, na področju razvoja novih terapij, tako uporabe nekih konzorcijov, torej nekih mešanic mikrobnih, pa po drugi strani tudi poznavanje mikrobiote, česar se pa danes nismo dotaknila, njenega vpliva na uspešnost zdravljenja z določenimi zdravili. Mislim, da tudi tu je ogromno prostora in tudi to je nekaj, kar bo v prihodnjih letih se še nekako bolj prihajalo v ospredje. Ja, jaz bi pa za zaključek mogoče se tudi na Blaža navezala, kaj že rekel, da gremo nazaj. Se mi zdi, da ves ta čas, sploh recimo naše generacije, nismo bili rojeni v ta hiter svet, v kakšnem zdaj živimo. In mogoče smo tudi zaradi vsega tega stresa, ne Blaža, onega drugega stresa, zagotovo to tudi vpliva na našo mikrobioto. Mislim, da moramo iti nazaj, se probati umiriti, pa tudi prehrano, ne iti v te nove smernice, ki je, za nas vsi prepričujejo, jejmo več veganske hrane, ampak dajmo se vprašati, kaj je v tistem burgerju, da ima okus po mesu. Jaz ne verjamem, da je zelo naravno. Jejmo čim bolj nepredelano hrano, gibajmo se, s tem bomo pomagali, da bomo manj pod stresom in tudi pomagali bomo naši mikrobioti, da bo uravnotežena in potem mogoče ne bomo rabili modulacije te mikrobiote. Najlepša hvala vsem za te zaključne misli. Če sem mislila, da nekaj vem o mikrobioti, ker sem se zelo veliko pripravljala na tole okroglo mizo, zdaj vidim, da nisem imela pojma in da ostaja tudi še ogromno neodgovorjenih vprašanj in zanimivih tem, ki jih je še vredno odpreti, tako da res upam in se nadejam novih dogodkov na to temo. Hvala lepa sogovornikom za sodelovanje, za vse vaše odlične misli. Hvala vam, da ste nas spremljali v živo in hvala vam za odlična vprašanja in lep večer vsem še naprej. Okay.